Avtocenter Martin Stipič je uradni zastopnik za blagovne znamke Avtodomo, Rapido, LMC in Karman Mobil. Ponuja nakup novih in rabljenih avtodomov, servis, vulkanizerske storitve, pneumatike in oddajo avtodomov, poleg tega pa še montažo prtljažnikov za kolesa, tent, vzvratnih kamer, solarnih celic, TV in ostali pripomočkov za udobno bivanje in vožnjo. Prodajajo in montirajo tudi klimatske naprave Arriva, Coleman in strešne ventilatorje Air Max. Z vami na poti že 35 let.